predstavljate šolski sistem in tukaj različne teme. Slišali smo že tačke, pomagačke, kako lahko pomagajo in kako vi sodelujete z njimi? Tako je, Radovljiška šola je predstavila prispevek, kako kužki pomagajo recimo otrokom pri branju in kako recimo tudi dvigujejo eno pozitivno klimo v razredu, pomagajo pri navezovanju prijateljskih stikov. Tudi na naši podružnični šoli imamo tudi tačke, pomagačke. Potem otroci predstavljajo recimo ta medgeneracijsko branje, ko se sodelujejo učenci, učitelji, starejši, upokojenci in se pogovarjajo o različnih knjigah. Tako da vsaka šola se je na svoj način tega lotila. Predstavili ste tudi medijacijo za kakšno poravnavo, zakaj ste se odločili to pa na šoli? Tako, medijacija je zelo, zelo koristen pripomoček reševanja sporov. Na vsaki šoli prihaja do sporov med otroki, na ta način se pa otroci učijo pogovarjanja in predvsem poslušanja drug drugega. Tako da to je zelo uspešen pripomoček, no, da se otroci med sabo bolje razumejo. Kako ste se pravzaprav pripravljali po temah, posebej z mentorji? Tako, to smo se, na vsaki šoli smo se dobili učenci pa mentor in smo nekako skupaj se dogovorili, kako bi raziskovali, kako bi, na kakšen način bi raziskovali določeno temo. Kakšna je bila tokratna tema za otroški parlament, ki ste predstavili tu v Radovljici? Šolski sistem, pač kaj se dogaja s šolo in okolicini pač, tako. Kaj meniš v šolskem sistemu? Kot zadnja tema nekje razpravljajo o ocenjevanju. A meniš, da je ocenjevanje pravično? Ja, pa ne. Pač odvisno pri športu, naprimer. Kakšni otroci jim ne gre šport in pač ne znajo in niso dosti gibčni. Nekateri, naprimer, ki pa trenirajo hokej, naprimer, jim pa gre. In se zdi malo pravičen, pa naprimer pri matematiki, ja, lahko malo pravičen, pri športu pa naprimer pa ni pravičen. Vi ste postavili dva vprašalnika, kakšna? Enega smo pripravili za učence, pa še enega za učitelje pa učiteljce. Kaj ste spraševali najpogosteje? Spraševali smo pač, kako se počutijo učenci v okolice šole, pa kaj si menijo v šoli. Naprimer, in se počutijo varne, kaj menijo pač o ocenjevanju, pa tem v kulturnih dnevih, pa športnih dnevih, tako. Kot smo slišali vašo učiteljico, da ste imeli en primer, kjer je potem posredoval celo odvetnik, ste se skupaj usedli, kako bi to rešili? Ja, rešili bi, da bi se ta otrok bi bil mogoče lahko, bi lahko šel mogoče v drugo šolo, če je v tej šoli naprimer povzročil težavo in pač preprečil, da bi se drugi učenci več naučili, kakor bi se mogli. No, in kot je bilo povedano, je bilo na koncu rečeno, da je bila šola osramočena in ne ta učenec, ki je kazil in delal špetir. Ja, v bistvu to bi mogel narediti tako, da bi bil ta učenec, v bistvu, ker ne da je šola kriva, ker je v bistvu na sam otroku, kakor so ga pač vzgojili, ko je pač on delal še v šoli. Če so mu naprimer to pustili doma, je pa on mislil, da to lahko dela še v šoli. In kako ste zadovoljni z današnjo predstavitvijo ostalih sošolcev iz drugih šol? Jaz sem ponosen, da so eni pripravljeni toliko povedati, pa toliko svojih ugotovitev. Pa mi je bilo všeč tukaj. Ali bi bilo to po vašem potrebno večkrat na leto, da bi se skupaj usedli in da bi probleme skupaj reševali? Ja, meni se zdi, da bi bilo treba kaj dosti veliko problemov.